Živjo, danes je čas za poezijo. Zato sem si izbrala svojo knjigo, ki sem jo imela, ups, nekoč najrajši. In tudi drevo, ki mi je še posebej ljubo, zato da vam lahko preberem pesem iz Zlate ladje Kajeta Nakoviča. Pobeg. Mojemu sinu iz besednjaka sta pobegnila dva korenjaka. Culo in mulo sta jo pobrala, eden je prosim, drugi je hvala. Spekli smo jima debelo potico, spekli koline in pečenico. Šli po igrače smo v trgovino, karte kupili za cirkus in kino. Prosim in hvala pa kakor dva muca, prosim in hvala pa kakor dva buca. Pa čeprav ima trebuh kruli, raje živita ob kuhani muli. Prosim in hvala, nesrečna cigana, cula je prazna, mula prodana. Žalostna gresta beračit na tuje, eden se joče, drugi vzdihuje. Pameti bosta si v svetu kopila in se ob letu zopet vrnila. Včeraj sta pismo na pošto oddala, prideva kmalu, prosim in hvala.